Živjo! Danes vam bom pa predstavil japonsko specialiteto sladko-kisle kobilice. Ja, prav ste slišali, kobilice. Žuški, žuželke. Jed izvira iz japonske prefekture Nagano, to je japonska regija na osrednjem otoku imenovanem Honšu. Gre za gorato območje, kjer si ljudje že stoletja tradicionalno radi privoščijo tudi različne žuželke. Med drugim tudi kobilice in čričke. No, pa da poskusimo, ne? Da ne bomo samo pri besedah ostali, od besed k dejanju. Okusno in hrustljavo. Gre praktično za naravni učinek hrustljavosti, za kar poskrbi hitinjača od kobilice. Hkrati nam pa to prinese nekaj k vnosu prehranskih vlaknin, kajti hitin je nerazgradljiv, človeku nerazgradljiv ogljikov hidrat, podoben celulozi pri rastlinah in je tako tudi funkcionalno to živilo, bi lahko rekli. Hkrati so pa žuželke dober vir beljakovin z visoko biološko vrednostjo. Tako da se splača kdaj pa kdaj, če imamo priložnost tudi kakšno tako eksotično jed poskusati. Evo, da pokažem to zanimivo jed, če mečkam pobliže. Pri tejle je zelo dobro vidna skakalna noga. Ena. Ki je tudi zelo okusna, ker je zelo hrustljava. Evo. Lepo bodite, pa se še kaj vidimo. Srečno!